Za nami je težka tekma v Novem mestu. Zelo malo časa je bilo, da se pripravimo na novo tekmo, ki bo jutri doma proti ekipi Bil. Čaka nas, kako bi rekel, nek popravni izpit po dveh zaporednih domačih porazih. In s fanti se bomo skušali zbrati, zbistriti misli in domačim navijačem pripeljati nove tri točke.